punce, kje sta? Že 15 minut dva je tle čakam, no? Res ne maram, da zamujata. Maja, tukaj sva. Kje? Ne vidim vaju, kje? Kje? Get in, loser, we're going shopping! Hej, hej! Če je pa tako tih, no? Ful je tih, ful dober. Ja nič, gremo? Ja, kaj dosti ni predlažnik, dosti prestoraša. Ampak avto je pa res ful tih. Prav ne morem verjeti, da je prej nisem slišala. Ej, računi, električan je, pa še avtomatik. Wow. Tako da itak, da bo ful tih. Wow. Pa tudi res hitro gre, je? Ja. Uganda v kolikih sekundah gre iz nič na 100 km? Na satih? 7,5. Oh, wow. Pa še kot avtomatik ima samo dve pedali, lahko pa dejansko ves čas vozim samo z eno, ker hkrati in pospešuje in zavira. No, meni so všeč tudi te storitve Mini Connected, kjer lahko recimo pogledaš prometna poročila, pa vremenske napovedi, poiščeš najbližje polnilne postaje. Ej, punce, kaj smo to v tišini, no? Na road trip gremo, pa ne moramo biti v tišini. No, glej ti to. Hi-fi zvočniki. Wow. Maša, uživa! Gremo na kosilo. Ta čas se bo pa ravno tok napolnil, da bom lahko brez problema šla na morje in nazaj. Pa še malo bo ostalo.